Zakaj smo se v poslanski skupini SDS skupaj z našo trenutko odločili, da vložimo ta zakon? Ena od prvih osnov je to, da je dostop do cenovno dostopnih stanovanj ena od prednostnih nalog Evropske unije. Druga je ta, da je celo v ustavi Republike Slovenije zapisano, da mora država ustvariti možnosti, da se državljani lahko pridobijo primerno stanovanje. Ta zakon je nastal tudi na podlagi tega, ker smo v novembru leta 2015 prejeli resolucijo o nacionalnem stanovanjskem programu do leta 2025. Dejstvo pa je predvsem to, kar se dogaja v praksi, da imajo mladi oziroma mlade družine problem pri prvem dostopu do svojega stanovanja. Predvsem tisti, ki so zaposleni za določen čas, katerih kreditna sposobnost je praviloma še nižja. Zato smo že v letu 2018 v poslanski skupini SDS predlagali podoben zakon o stanovanjski jamstveni shemi. Takrat smo govorili predvsem o nakupu in odkupu državnih stanovanj, ki pa takrat ni dobil podpore. Skratka, v preteklosti je bilo ogromno možnosti, da bi se na tem področju, torej reševanja prostorske, gradbene, stanovanjske problematike veliko naredilo, a se nažalost ni storilo nič. Ampak v tem mandatu se je začelo dogajati. Najprej sprejeli smo zakon o urejanju prostora, ki omogoča občinam lažje in hitrejše pridobivanje prostorskih in gradbenih pogojev. Sprejeli smo gradbeni zakon, ki prav tako onemogoča podaljševanje postopkov za pridobivanje gradbenih dovoljenj. Ne nazadnje je bila v letu 2021 sprejeta novela stanovanjskega zakonika, ki je prav tako pospešila možnost za pridobivanje prvih stanovanj. Ne nazadnje letos je vlada sprejela poslovno politiko stanovanjskega sklada in mu naložila, da preko svoje poslovne politike do leta 2025 zgradi 5000 najemnih stanovanj, ki se že začenijo graditi oziroma so nekatera že odprta za mlade in ostale ponudnike. Kot pika na i pa je danes pod nami zakon o stanovanjski jamstveni shemi za mlade in ker so bili predvsem v našem podmladku SDS zelo aktivni pri pripravi tega zakona, predlagam, da poglavitne rešitve predstavi predsednik Slovenske demokratske mladine, gospod Dominik Štarbel. Dominik, izvoli. Lep pozdrav še z moje strani. Zdaj, mi v Slovenski demokratski mladini smo se v zadnjem letu veliko ukvarjali s problematiko mladih in ena od najbolj perečih problemov mladih je zagotovo stanovanjska problematika, kar je ugotavila tudi raziskava Mladina 2020. Mi smo lansko leto v svoji resoluciji tudi zapisali nekatere predloge, ki bi pomagali reševati to perečo problematiko in po enem letu smo dejansko šli v akcijo. S poslanski skupini smo predlagali, da ponovno razmislimo o buditvi stanovanjsko jamstvene sheme, ki je bila v proceduri leta 2019 in nažalost takrat ni dobila dovoljšne podpore poslank in poslancev. Zdaj mi za razliko od nekaterih, ki mogoče izganjajo neke performance z imenovanji in podobno, delamo to, kar si v bistvu zapišemo svoje resolucije in programe in rezultat tega je ta zakon o stanovanjsko jamstveni shemi za mlade, ki bo mladim pomagal pri tem, da bodo lažje prišli do svojega kredita in do svojih lastnih stanovanj. Zdaj, prejšnje vlade so imele kar nekaj mehanizmov za reševanje te problematike, jih nažalost niso izkoristili iz takšnih in drugačnih, mogoče tudi političnih razlogov. No? Zdaj, z nastopom te vlade, kot je že povedal Tomaš, so se začele urejati to področje tudi s stanovanjskim zakonikom, pod spremembo gradbene zakonodaje, ne? Stanovanjski zakonik predvideva gradnjo neprofitnih najemnih stanovanj, mislim, da do leta 2025-4000. Zdaj, dodatni ukrep za izboljšanje položaja mladih pa je ta stanovanjsko jamstvena shema. Zdaj, če dovolite, mogoče samo predstavim poglavitne rešitve tega zakona, to je, da stanovanjsko
predvsem mlajšo populacijo, ki je stara do 38 let, naslavlja dve vrsti kreditojemalcev. To so zaposleni, ki za določen ali nedoločen čas, katerih kreditna sposobnost je praviloma nizka. Zdaj, ta kategorija mora izpolnjevati določen podkovni pogoj. In še posebna kategorija, ki so mlade družine, tisti posamezniki, ki se ustvarjajo družino, posamezniki, posameznice, ki so del mlade družine, ki imajo enega ali več otrok in vsaj eden od otrok še ni šoloobvezen otrok. Zdaj, kar se tiče še drugih pogojev, te jamstvene sheme, seveda ni to nič novega, ne? Zdaj, jamstvene sheme so že bile v preteklosti kot sprejete, no? Jamstvena shema za fizične osebe in podobno, pač to nekaj podobnega, leta pač naslavlja stanovanjski problem mladih. Ročnost posameznih kredite lahko največ 30 let in glavnica kredita za posamezno nepremičnino pri posamezni banki ne sme znašati več kot 200 tisoč evrov in seveda tudi je delo to, da ne bo prihajalo do nekih zlorab, je tudi hipotekarno zavarovanje kredita. Zdaj, jaz sem mogoče nekaj podrobno poskušal še samo vsebino zakona, in tudi pogoje, ki bodo določeni v posebni uredbi, ki bo sprejela vlada Republike Slovenije po uveljavitvi zakona. Tam bodo določeni posebni pogoji za pridobitev kredita in so te odnosi in povezave med stanovanjskim skladom Republike Slovenije, finančno upravo Republike Slovenije, SID banko, ki bo v imenu države in na račun države pač izdala te jamstvene kvote bankam in kreditojemalci. Zdaj, jaz sem vesel, da smo uspeli s svojo pobudo znotraj Slovenske demokratske stranke, poslanske skupine Slovenske demokratske stranke pripraviti predlog zakona, ki je bil vložen v zakonodajno proceduro in želim si, no, da bojo poslanke in poslanci, predvsem tistih strank, ki so v zadnjem obdobju predvsem glasne proti stanovanjskega problema, tudi ta zakon podprli. Imeli bodo priložnost, da se svojih besed pridejo dejanjem. Če bomo uspeli s tem zakonom o stanovanjsko jamstveni shemi, za mlade bomo pripomogli k reševanju stanovanjskega problema. Jaz sem prepričan, da bomo v roku 10 let, tako se to zakonodajo, kar se tiče nemških stanovanj in gradbene zakonodaje, kot s to jamstveno shemo, danes kot položaj mladih, kar se tiče področja stanovanjskega problema, tudi izboljšali. Zdaj, na koncu bi se sam zahvalil naši poslanci skupine SDS, ki nam je prisluhnila, kot tudi vsem ostalim poslancem, drugih poslanskih skupin, ki so podpisali ta zakon. Nova Slovenija, konkretno dva poslanca manjšinskih skupnosti in poslanka Mateja Oduč. Zdaj, če še mogoče bo pozneje kakšno vprašanje, sem na voljo, drugače pa hvala lepa za pozornost. Hvala lepa, gre za pomembno temo za mlade, tako da če so kakšno novinarsko vprašanje, izvolite. Že Božič, gospod Lisec, mogoče za vas. Kako to, če jaz prav razumem, je to torej poslanski zakon, to ni vladni zakon, je sprav poslanski zakon SDS-a s podpisi, ki jih je gospod trenutno omenil. Kako to? Na vladi, ko smo jim predstavili ta predlog zakona, se je glede na to, da prihaja vse pobuda iz našega podunatka in da so prav mladi skupaj s poslanskim skupinom SDS najbolj aktivno sodelovali in ker gre za kako medresorski zakon, tako strani ministrstva za okolje in prostor, z ministrstvom za finance in tudi z ministrstvom za infrastrukturo, je bilo predlagano, da tako kot so v zadnjem času več kot dogaja, da je prav, da poslanci, ki smo najbolj aktivno sodelovali pri pripravi tega zakona, tudi smo sopodpisniki oziroma podpisniki tega zakona, da ne bi vlada bila nosilec, ampak da če se ideja poslanska, naj bi tudi zakon poslanski. A ga pa vlada podpira, če to razumem? Ja, nobena skrivnost ni, da smo pri
nastavljanje te problematike, vprašali posamezna nasorna ministrstva, kaj se mislijo o posameznih rešitvah, tudi njima zahvala pri pripravi tega zakona in ja, vsa pristojna ministrstva podpira predlog tega zakona, kar je potem, če meni tudi sama vlada podpira predlog tega zakona. Lepa, naslednje vprašanje. Če brez se vprašam, potem se vsem zahvaljujem in s tem zaključujem na novinarsko konferenco. Hvala lepa vsem. A ja, lahko mogoče sem še, koliko je pa težak zakon, vsak zakon ima neko finančni okvir? Ja, zdaj, predvideva vsemo, da so tudi se računajo naše strani strokovni sodelavci, da zakon v tem prvem letu veljavitve ne bo imel finančni posledic za proračun v naslednjih letih, ko se računa, da bo tam okrog 3 milijone evrov potrebno zagotoviti v finančnem proračunu Republike Slovenije, predvsem iz razloga ne določene teh jamstv, kateri ne bodo zmožni vračati, vračevati glavnice kredita. Zdaj, jaz mislim, da pač tega ne bo tako veliko. Zdaj zakon, ki je v bistvu namenjen temu, no, da zdaj, če smo odkriti, ne, prejšnji teden je bilo v RTV-u, ki je prispevek po tedniku, dva je tednik prispevek o tem, kako težko je priti mladim do kredita. Danes vplačujemo 600, 700 ali pa še več evrov do najemnine in ne vem, tam je bila ena mlada gospodična, ki je rekla, da ste za svojim se fantom plačala že več kot 15 tisoč evrov za najemnine in če bi recimo ta znesek, ki ga plačujete za najemnino, šlo za kredit v 5, 6, 7 letih, bi oni prišli do svojih vlastnih nepremičnin in ne si v najemnih stanovanjih. Da ne bo pomote, mi nismo za to, da se ne bi seveda gradila najemno neprofitno stanovanje, smo za to, ne? Ampak glede na to, da si večina mladih ali pa večina posameznikov želi priti do svojih lastnih stanovanj, je ta zakon v bistvu namenjen temu, da pridemo do svojih kreditov in do svojih lastnih stanovanj. In da si tisti, ki si želimo ustvariti s družino in svoj dom na podeželju, da tudi to storimo, ker neprofitna stanovanja se bo večinoma gradila v mestnih središčih in cilj pa je tudi decentralizacija države in to bo tudi eden izmed takih ukrepov, ki bo prispeval k temu.